V mestni hiši je potekala novinarska konferenca, na kateri so organizatorji predstavili viteški red svetega Jurija iz Koroške in program viteških dni. Od petka 23. do nedelje 25. septembra se bodo v organizaciji viteškega reda svetega Jurija iz Koroške odvijali viteški dnevi 2022 na Ptuju. Gre za viteški dogodek leta, ki ga bo zaznamoval obisk visokih gostov. Bo med nami princ Jožef Emanuel, kater pa dejansko ni dedič samo ene, oziroma ne izhaja samo iz ene vladarske družine lihtenštajnskih, ampak tudi neposredno luksemburških, ker je njegova mati, ne, se pravi princesa Margareta, kot sem omenil, je sestra velikega vojvoda Henrija. Njena mati pa je izvirala iz belgijske kraljevske družine. Tako da imamo dejansko tukaj tri ali pa še celo, se pravi tri sigurno, dve, tri vladarske družine, katere bojo v obliki naših visokih gostov prisotni na tem dogodku. Dogodek s tako visokimi gosti s tovrstnim programom Ptuj gosti prvič. Namirjanje, ker bo to za nas prvič. Verjamem, da bomo naredili vse, da bomo Ptuj prikazali v najboljši možni luči, kar seveda ni težko, ko imaš tako lepo mesto. Tam potem seveda tudi sledi izmenjava daril. Mi bomo princu podarili eno sliko, Jerneja Forbicija, tako da mislim, da bo en taki prijeten dogodek, katerega seveda je zaželeno, da se udeležite tudi v novinarji v čim večjem številu. Vse eno, to ne gre za dogodek, ki se zgodi vsak dan, ampak je res dogodek, ki pride vsakih nekaj let, pa še to ne na Ptuj.